Profesor Igor Papič, kot rektor, začniva pogovor z vprašanjem, kako se je univerza znašla in zdaj že bolj prilagodila razmeram ob pandemiji COVID-19. Vprašanje zadeva predvsem študijski proces in razmere, ki jih vi kot rektor gotovo najbolje poznate in ocenjujete. Visokošolsko izobraževanje je bilo čez noč prisiljeno iz predavalnic v spletne prostore z omejenimi možnostmi izvajanja in seveda tudi poučevanja, ker pa na tak način marsikaj potegne za sabo. Ja, mogoče bi lahko razdelili na dve obdobji. Prvo obdobje spomladi je bilo seveda presenečenje, nas prišlo praktično preko noči, tako da tisto obdobje ocenjujem, da smo se zelo dobro odzvali glede na razmere, čeprav precej tudi improvizacij, ampak na splošno gledano uspeli smo vzpostaviti ta predavanja na daljavo in nekako se nam je pol tudi izšlo, da so se razmere umirile proti koncu samega semestra in smo relativno uspešno potem te izpadle obveznosti tudi speljali, mogoče malo v to poletno obdobje. Seveda potem v tem jesenskem delu smo se bistveno boljše pripravili preko poletja, pripravili različne scenarije delovanja. Moram reči, da so bili dekani članic izredno aktivni celotno poletje in izhajali smo takrat iz tega, da želimo, da so študentje seveda prisotni na fakultetah, fizično prisotni, seveda v upoštevanju vseh omejitev, upoštevanju preventivnih ukrepov in tako dalje. Predvsem je bil izziv seveda zagotavljanje varnostne razdalje v predavalnicah, kar pomeni, da so se naše kapacitete predavalnic bistveno zmanjšale, ampak smo rekli, da gremo v tako imenovani hibridni sistem, izhajamo iz tega, da so študentje prisotni deloma v predavalnici, ostali pa spremljajo predavanja preko spletnih povezav, potem se pa izmenjujejo. Na ta način bi zagotovili, da vsak študent nekajkrat v semestru pride tudi neposredno v kontakt s profesorjem. Seveda pa smo imeli tudi scenarij B in C. Semester se je začel, kot vemo, 1. oktobra in na žalost smo iz tega izhodičnega pristopa, se pravi hibridnega, morali zelo hitro preklopiti zaradi seveda ukrepov sprejetih odredb vlade najprej na predavanje v celoti na daljavo. To je še nekako potekalo, zato ker smo lahko izvajali res tiste najbolj nujne obveznosti še vedno tudi na fakultetah. Gre seveda za obveznosti povezane z delom v laboratorijih, v ateljejih in tako dalje. Moram pa reči, da zdaj v zadnjem obdobju imamo pa popolno prepoved za prisotnost študentov na fakultetah, na akademijah, kar pa seveda iz tistega začetnega pričakovanja od nekaj tednov, bilo je rečeno 2 tedna in pa se naj bi zadeva umirila, teh tednov je zdaj precej več, 5., 6. teden in tukaj se pa zdaj pojavljajo že resne težave z izvedbo celotnega semestra. Sprašuje, kako bomo izpite izvajali. Jaz mislim, da je najprej problem, kako bomo izpeljali vse zapadle obveznosti, ki jih ne uspemo izvajati zdaj v času popolne zapore članic. Kot rečeno, ne moremo izvajati tistih obveznosti, kjer je nujna prisotnost, fizična prisotnost študentov. In seveda semester se počasi zaključuje, da se morajo članice pripravljati najprej na to, kako bomo, seveda, če se sploh sprostijo razmere, kako bomo najprej izvedli te izpadle obveznosti, potem izpitno obdobje. In tudi tiste članice, ki mogoče lahko na daljavo izvajajo tudi vaje, mogoče tukaj družboslovje v takem položaju, da sicer lahko na daljavo izvaja marsikaj, ampak je pa družboslovje, humanistika ravno spet so tista področja, kjer je pa spet z drugega zornega kota izredno pomembna ta neposredna komunikacija s študenti. Tako da tudi, če nam uspeva na daljavo speljati določene obveznosti, se lahko sprašujemo o kakovosti tega pedagoškega procesa, na drugi strani seveda imamo pa cel kup obveznosti, ki sploh ne moremo izvajati. Na srečo je bila urejena zadeva vsaj za klinične vaje, ker se izvajajo izven prostorov univerze, tako da tukaj je malo boljše, ampak moram reči, zaradi tega dolgega obdobja popolne zapore
postaja situacija izredno resna na univerzi. No, so se ob koncu študijskega leta spomladi oglasili tudi mnogi evropski intelektualci, se pravi, da nimate samo vi teh problemov, ampak obstajajo tudi v drugih univerzitetnih središčih. No, med njimi je bil francoski filozof Badiou, ki pravi, da v teh časih bi morali intelektualci tudi razmisliti o novih spoznanjih vloge javnega izobraževanja, javnega šolstva, utrjevanja kritičnega mišljenja in sposobnosti kognitivnega mapiranja družbenih procesov. In pravi, da so se v teh časih tako imenovane družbene mreže, ki so se seveda v množični uporabi, so postale mesto širjenja mentalne paralize in nekontroliranih vesti, norih idej in mračnjaštva. Zelo oster je, ne? Zato je danes bolj kot kdajkoli čas utrjevanja zaupanja v znanstvena dognanja, ki temeljijo na nekaj novih, oblikovanju neke nove politike. Se univerza tega zaveda in to poslanstvo udejanja tudi kolikor toliko v takih razmerah? Večkrat se pojavljajo pozivi, ne samo zaradi COVID krize trenutno, tudi prej, po tem, kakšna je vloga univerz v družbi. Pričakuje se, da univerze delujejo kot nekakšni svetilniki, vzorni primeri v družbi. Načeloma se strinjam s tem, da bi ta vloga morala biti zelo jasna in izrazita po eni strani, po drugi strani se moramo pa zavedati, da tudi sama univerza izredno heterogena. In lahko bi rekli, da je univerza, recimo naša ima okoli 6.000 ljudi zaposlenih, je neka mikrodružba. Se pravi, določeni pojavi, ki se širše v družbi pojavljajo, jih lahko zaznamo tudi znotraj univerze. Seveda je vprašanje, kako se boriti proti temu in pa seveda, kako se naj univerza organizira, da dejansko preseže ta prenos dogajanja iz široke družbe tudi na univerzo in da prevzame to vlogo, kot sem rekel prej, nekega svetilnika. Jaz mislim, da je ključno tukaj vzpostavitev akademske razprave znotraj univerze. Tega je premalo. Jaz sem imel namen sprožiti v letošnjem letu več takih razprav, na žalost nas je korona kriza onemogočila pri tem. In mislim, da tako kot pri drugih zadevah, preden univerza prestopi meje same univerze, se more opraviti določene razprave tudi znotraj naših fakultet in akademij. In pri tej, ali pa recimo, če mi razpravljamo na akademski ravni, seveda se da iz tega razbrati potem ta prave usmeritve. Ni pa dobro, če samo nekateri posamezniki iz univerze prestopajo ta prag in se postavljajo na eno ali drugo stran ali pa zagovarjajo neka stališča, ki so nekomu v interesu. Se pravi, univerza lahko to vlogo spelje samo na način, da sproži to široko akademsko razpravo znotraj univerze in da seveda povabi laično javnost, da spremlja take razprave. So vaši kolegi, profesorji, raziskovalci sprejeli recimo taka stališča, razmišljajo kaj o njih? Jaz pravim tako, da šele takrat, ko univerza ima ta privilegij, da dejansko pokriva različna področja. Danes se veliko pogovarjamo o tem, o pomenu ved na področju medicina, zdravstva, na eni strani potem družboslovja, psihologije, filozofije in tako dalje. Eno so ukrepi, kratkoročni ukrepi, želimo čim prej ustaviti širjenje epidemije, po drugi strani se pa ukvarjamo s posledicami, ki jih bomo najbrž v nekem daljšem obdobju. Mogoče strokovnjak na enem ozkem področju ima svoje zelo ozko gledanje, seveda profilirano glede na njegovo stroko. Če se pa tak strokovnjak začne pogovarjati ali pa začne razpravo z nekom z drugega področja, se pa lahko pride do tega, da znamo bolj široko gledati na problem, ki ga imamo. Konkretno danes je to seveda COVID. Omenjali ste prej razne zgodbe, ki se dogajajo v zadnjih letih, predvsem glede raznih
fake newsov in tako da novic, ki se pojavljajo, populizma in tako dalje. Jaz mislim, da tudi če smo mi ozko usmerjeni kot profesori samo z razpravo z drugimi kolegi iz drugih fakultet, lahko razširimo naš pogled in seveda potem iz take razprave tudi bolj jasna sporočila sporočamo javnosti. Vse zato recimo zelo je odmevalo razmišljanje tega italijanskega političnega filozofa Giorgia Agambena, ker pravi, da bi mogla akademska skupnost skupaj premisliti, kaj pomeni resnično ta transformacija univerze, ki se danes dogaja, in da bi mogli najti način, kako v bistvu preseči tehnološki razkroj, kar bi omogočalo tudi rojevanje neke nove kulture. Kar je meni zanimivo, da so taka stališča pravzaprav izrekali tudi študentje, s katerimi smo se pogovarjali o teh novih razmerah. Ste vi slišali kakšne recimo pobude in pa razmisleke tudi strani študentov, ne samo akademskega polja? Se strinjam, pobude prihajajo z različnih koncev. Predvsem bi poudaril to spet povezavo na eni strani naravoslovje, tehnologija, tehnika, na drugi strani družboslovje, humanistika. In pa recimo določene pojave, ki smo jim priča v zadnjem obdobju, kjer se v bistvu mogoče neka tehnologija izkorišča za neprave namene oziroma se jo zlorablja. In seveda zdaj je osnovno vprašanje, kdo je kriv za to. Ali tisti, ki je to tehnologijo razvil, omogočil, ali tisti, ki jo je zlorabil. Tukaj ne gre za klasično nasprotje med tem, ali je kriv inženir ali menedžer, ampak gre enostavno za to, da ni vzpostavljena ta razprava spet v širšem kontekstu. Recimo, po mojih izkušnjah, tudi če gledamo razvoj določenega nekega produkta ali pa neke storitve, lahko je netehnološka zadeva. Tehnologija je vedno samo ena komponenta. Običajno se pol srečamo še s pravnimi posledicami ali pa ovirami. Vsaka stvar nova, ki se razvije, temelji na nekih ekonomskih principih, gre za ustrezne poslovne modele. In pa na koncu, ne bom rekel na koncu, ampak kot četrti element je pa sociološki vidik. Zakaj sploh to počnemo in kdo bo to uporabljal? In recimo, če pogledamo te komponente, vidimo, da bodoči razvoj, trenutno govorimo o industriji 4.0, ki je še vedno nek tehnološko, primarno tehnološka revolucija, če lahko temu rečemo. Naslednja revolucija je družba 5.0. Se pravi, številka gre naprej, industrija se pa preimenuje v družbo. Kar pomeni, da bodoči tehnološki razvoj mora absolutno temeljiti na bistveno boljšem sodelovanju različnih ved, predvsem socioloških vidikov, kaj uporaba določene tehnologije pomeni za družbo, za človeka. In da je to ta prav pogled, seveda pa ni tako enostavno vzpostaviti konstruktivni dialog med različnimi strokami. In tukaj je pa področje, ki nas čaka v prihodnosti, da ga moramo ustrezno seveda obdelati oziroma vzpostaviti ustrezne pogoje, da bo ta dialog stekel. Gospod rektor, poglejte, pred nedavnim so predsednik Gospodarske zbornice Slovenije, predstavnik rektorske konference in predsednik KOSRIS-a, to je Koordinacije samostojnih raziskovalnih inštitutov, podpisali razvojno zavezništvo z namenom preplesti oziroma združiti gospodarsko in pa razvojno raziskovalno izobraževalno polje za vzdržen razvoj Slovenije. Pozvali so vlado k odločnejši podpori raziskav in razvoja. Predlogi, ki so jih oblikovali, zajemajo predloge od povečanja sredstev za raziskave in razvoj, uveljavljanje olajšav, izboljšanje infrastrukture, ustanovitev samostojnega ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, obuditev programa Mladi raziskovalci in strategija pametne specializacije, pa vse do podpore v investicije in metode naprednega zdravljenja tudi z biomedicinskimi podjetji. Ste optimist, da se bodo v kateri od teh predlogov uresničili glede na dane razmere? Jaz sem optimist, moram biti optimist. Tukaj pri tej pobudi gre pa predvsem za opozorilo, da bomo imeli pravo razmerje
med na eni strani ukrepi, ki nekomu pomagajo danes rešiti nek problem, in pa ukrepi, ki dolgoročno dvigujejo dodano vrednost v družbi. In seveda jaz razumem, da je potrebno eno in drugo, vprašanje pa je, koliko denarja bomo namenili temu, da nekoga naučimo, kako se riba lovi, kako se riba ujame, in pa koliko denarja bomo namenili temu, da bomo nekomu ribo podarili. In seveda gre za izključno eno ali drugo, gre pa za pravo razmerje. In seveda, če govorimo o tej dodani vrednosti, potem je znanje ključni element. Jaz ne vem, kaj drugega ima Slovenija kot znanje na dolgi rok. Nimamo nekih naravnih bogastev, razen seveda je prelepo naravo, kar pomeni, da najbrž z turističnega vidika je to perspektivno, ampak če pa gledamo industrijsko, samo visokotehnološka podjetja imajo perspektivo na daljši rok in bolj, ko je podjetje tehnološko razvito, bolj temelji na znanju. In seveda večji je pomen znanosti in pa znanstvenih inštitucij pri takem delovanju teh podjetij. Se pravi, zavedamo se, da je tudi infrastruktura pomembna. Vemo, da smo v tem obdobju pridobili precej sredstev, sklad za okrevanje in tako naprej. In je seveda zdaj čas za premislek, kaj bomo s tem denarjem naredili, da bomo na dolgi rok imeli največji učinek teh sredstev. Poglejte, zadnja študija Umarja o produktivnosti v Sloveniji preseneča z nekaterimi ugotovitvami. Kar zadeva področja znanja, ugotavljajo, da ima Slovenija še primerjalno prednost, vendar ta zelo hitro kopni. Povprečje ni več dovolj dobro, kot smo še pred nekaj leti govorili. To pa je lahko tudi za univerzo zaskrbljujoče in vedno pogosteje se sliši, da imajo propulzivna podjetja težave pri iskanju usposobljenih kadrov. Vendar, kot se zdi, te ugotovitve se ne pokrijejo z ugotovitvami OECD-ja, ki je v svojih raziskavah navajal, da ima Slovenija največ doktorandov med njenimi članicami, merjeno seveda v odstotkih na prebivalstva. Mnoge razvite države prekašamo, torej izobrazba pri nas naj ne bi bila problem. Ja, zanimiv fenomen, ne. Smo med najbolj izobraženimi narodi na svetu, nismo pa med najbolj razvitimi. Ne bomo rekli, da nismo uspešna država, daleč od tega, ampak glede na to, kar ste povedali, bi človek pričakoval, da moramo biti glede na to izobrazbo, bi morali biti gotovo bolj uspešni, kot trenutno smo. Se pravi, gre očitno za neko neskladje med potrebami družbe na eni strani in tistim, kar univerze v danem trenutku lahko ponudijo s svojim znanjem. Po eni strani primanjkuje kadra na določenih področjih, po drugi strani imamo kader, ki mogoče težje zaposljiv. Tukaj jaz spet ne bi posploševal, stvari niso črno-bele, ampak očitno je treba razmisliti o tem, kako se univerza odziva na potrebe družbe. To, da smo visoko izobraženi, mislim, da je izredno pozitivno, to je zelo dobra zadeva. Gre pa seveda bolj za to, kako to znanje uporabljati v vsakodnevnem življenju v družbi. Tukaj pa mislim, da nam manjka še nekaj podrobnosti, če se milo izrazim. Poglejte, po drugi strani pa ne gre tudi prezreti opozoril gospodarstva, da utegne največ posledic pandemije imeti prav izobraževanje in raziskovanje. Vas to kaj... Ja, se bi strinjal, ampak mogoče ne kratkoročno problem, če lahko temu tako rečem, znanosti, izobraževanja, je ta dolgoročnost. Učinki se kažejo na dolgi rok. In prej sem omenjal, da je trenutno univerze so v zelo resnem položaju, zato ker ta blokada, popolna zapora traja predolg časa. In seveda, zdaj imamo generacijo, ki ne bo pridobila določenih kompetenc v študijskem procesu, zato ker fizično ne morejo biti prisotni v laboratorijih, ateljejih, na raznih učnih bazah in tako dalje. Na žalost se bo to slej ali prej pokazalo, poznalo. In vedno je najbrž tudi problem tega nezadostnega financiranja v tem, ker se rezultati vlaganj v znanost kažejo na daljši rok, ne pa takoj. In seveda, če pogledamo tipičen mandat
politike, ne, 4 leta. V 4 letih seveda tudi, če nekdo uspe to urediti, teh rezultatov najbrž ne bo moč pokazati in enostavno se vedno znova odlaša to odločitev v tem, a bomo vlagali več v znanost in visoko šolstvo ali ne. Jaz mislim, da tako jasne odločitve, kot je to, ne moremo imeti oziroma je samoumevna, ampak kljub temu še vedno razmišljamo in razmišljamo in razmišljamo. A bi sprejeli nov zakon, a bi sprejeli neko shemo financiranja visokega šolstva, znanosti, po eni strani, po drugi strani se pa hočemo primerjati z najbolj razvitimi državami. Če nas že zdaj prehitevajo, bi mogli mi zdaj vlagati 2-krat več, da jih sploh približno ujamemo. Mi se zdaj trudimo, da razlika med njimi in nami ne bi rasla. Kje šele, da jih bomo lovili? Bojim pa se, da trenutno, če pa pogledamo trenutno situacijo, gre pa za to, da zaostajamo še bolj, kot smo v preteklem obdobju. Tako da jaz mislim, da ta razmislek je jasen, dolgoročni učinki so 100%, na žalost je pa težko prepričati marsikaterega odločevalca, da je to potrebno narediti. Že prej sem rekel, kaj ima drugega Slovenija kot znanje? Omenili ste potrebo po digitalni preobrazbi, kar pa se kaže, da recimo nam manjka digitalnih kompetenc, ki so seveda danes pogoj kakršnega koli uspešnega ustvarjanja. Teh nimamo dovolj, ne? Zato pravijo, je potrebno začeti že v času študija na univerzi. Kako to poteka? Zanimivo je bilo to obdobje, seveda, ne, spomladansko predvsem, ko smo morali preko noči seveda preklopiti na nek drug način, digitalni način dela univerze. Zanimivo je, da je ravno v tem obdobju se je zaključeval 3-letni projekt digitalne univerze. To je bil pač neka projektna dejavnost in jaz sem že nekajkrat omenil, ne, da zaradi teh okoliščin, ki so nastale, smo mi dejansko tisto teorijo, ki je bila 2 leti pripravljena, morali čez noč aplicirati v praksi. Kot glavni rezultat tega projekta jaz štejem to, da je vsaj naša, mislim, da je bil to konzorcij večjih univerz, naša univerza je na koncu tega projekta ustanovila poseben center za digitalno univerzo, ki po eni strani seveda obravnava tehnološke vidike, konkretno zdaj seveda gre za urejanje raznih oblačnih storitev za snemanje vseh predavanj, poenoten pristop študentov, ta poenotena identiteta, to so neki tehnološki vidiki. Drugo, mogoče še pomembnejše področje je pa didaktični vidik. Tukaj ne gre za tehnični del digitalne univerze, ampak gre za celovit pristop. Ne, pedagoški del, kako se spremeni didaktika, če primerjamo nekoga, ki je v predavalnici ali pa nekoga, ki je pred kamero. Tukaj so bistvene razlike in seveda mislim, da je pomembno, da ta oba pogleda obravnavamo skupaj in kot rečeno, vesel sem, da smo ustanovili ta center digitalne univerze v Ljubljani in da seveda na ta način tekoče rešujemo težave, probleme, ki se pojavljajo na obeh področjih, prav tehnološkem in pa na pedagoškem. Glejte, če kdaj v današnjih razmerah pandemije je postalo jasno, da civilizacija potrebuje znanost, kot se je izrazil eden naših sogovornikov, znanstvenikov, ne. In res se je takoj na začetku epidemije v nekaj dneh organizirala skupnost, kakšnih 20 strokovnjakov, naravoslovnih, tehničnih, medicinskih, družboslovnih usmeritev in tako naprej, in oblikovala platformo Sledilnik, mislim, da sta bila začetnik Luka Renko in dr. Aleks Jakulin. In ta sledilnik dnevno spremlja in napoveduje epidemiološka gibanja. Kot rektor ste lahko konec koncev tudi ponosni, da na univerzi oblikujete mlade generacije s širokimi kompetencami, po drugi strani, ne? To dejanje je zelo odmevalo tudi v širši mednarodni skupnosti. Gotovo, zanimiv mi je ta pristop, spontan pristop. Nekako univerza očitno najboljša takrat, ko je konkreten problem in se
nekako študentje, profesorji sami odzovejo. Več takih primerov je, da ne govorimo o prispevku naših študentov medicine pri ozaveščanju ljudi in tako dalje, potem študentov tehnike, ki so razvijali respiratorje in tako dalje. Cel kup teh primerov je, ki so bili dejansko popolnoma spontani. Zato, ker se je zelo jasno videlo, kakšne so težave v danem trenutku v družbi in so se ljudje s svojim znanjem odločili, da želijo pomagati in so to naredili. In tukaj mogoče vidimo, kakšen potencial je. Seveda, če pa želimo kaj bolj dolgoročnega narediti, mora biti pa vzpostavljen ta dialog med različnimi strokami. Ampak vidimo pa, da to, univerza to znanje ima v vsakem trenutku, je nekdo pripravljen to znanje uporabiti za reševanje konkretnih problemov. Na zadnjem nacionalnem posvetu o slovenskem inovacijskem sistemu so udeleženci med drugim tudi ugotavljali, da je glede na dane razmere zaostajanja Slovenije v produktivnosti in problemov povezanih s financiranjem znanosti in raziskav v bistvu še pravi čudež, da nastajajo mlada podjetja, ki pa zagonski kapital v glavnem pridobivajo iz tujine. In seveda, kar je zanimivo, da kandidatom ob izjemnih idejah manjka pa veščin za uspešno javno predstavitev. To je en primer. Recimo, jaz se spomnim, kot dekan fakultete za elektrotehniko smo imeli tako imenovani razširjen upravni odbor s predstavniki iz gospodarstva in to je točno tisto, kar so nam učitali glede naših diplomantov. Rekli, glede njihovega tehničnega znanja absolutno nikakršnih pripomb, imajo pa težave pri mehkih večinah. Se pravi, gre tudi mogoče za zgodbo, ki sem jo omenil prej. Skupaj je treba delovati. Tukaj se pojavlja ta dva pristopa. Nekateri mislijo, da bo v eni osebi zdaj nastopil nekdo, ki je dober inženir, nekdo, ki je dober sociolog, ki je psiholog in tako dalje. Drug pristop je pa to, da se ljudje povezujejo v skupine, v time. In mislim, da je to bolj naravno, ker bo težko narediti iz ene osebe nekega supermena ali pa super žensko, ker če gledamo danes, mi se moramo naučiti predvsem timskega dela. In tak tim, ki razvija nek nov produkt ali pa novo storitev, bo najbolj uspešen, če bo imel noter različne profile, od nekoga, ki je tehnično nekaj sestavil, do ekonomista, sociologa in tako dalje. In seveda, če se ta tim združi, bo tehnik naredil rešitev, nekdo drug jo bo znal pa perfektno predstaviti. In najbrž je to ta pravi pristop. Ne pa, da bomo pričakovali, da bo vsak posameznik bil specialist na 3-4 različnih področjih. Ker spomnim se razprav o tem, da bi imeli take študijske programe, pa se pa vpraša, seveda nek študijski program omejeno število kreditnih točk. In seveda, če govorimo o tehniko, potem omejimo število predmetov na področju tehnike, vpeljemo druge predmete in pa se na koncu lahko vprašamo, bomo res dobili dobrega tehnika in dobrega ekonomista v eni osebi, ali ne bo ne eno, ne drugo. Zato jaz osebno sem bolj prepričan v timsko delo in pa v to, da imamo res dobre specialiste, ki pa znajo delati skupaj. In to je tudi najbrž v kontekstu tega, kar sem že prej omenil, družba 5.0, govori o tem, da tehnologija je začetek, kako se pa tehnologija uporablja ali pa vključi v družbo, je pa področje drugih strokovnjakov. Še tole, gospod rektor, na omenjenem nacionalnem posvetu so ob številnih predlogih tudi ugotavljali, da je nesprejemljiva fragmentacija našega raziskovalnega potenciala. Preseči jo je potrebno s povezovanjem in združevanjem, pravijo. Zato ustanovitev mreže vseh javnih slovenskih univerz, javnih raziskovalnih zavodov in obeh univerzitetnih kliničnih centrov pod skupnim imenom Univerzitetska Slovenija lahko oblikuje blagovno znamko za znanost. Lahko, to je mogoče neka končna oblika. Najbrž poznate mojo iniciativo o pridruženem članstvu določenih inštitutov Univerze v Ljubljani, ki se ni končala najbolje.
po eni strani, po drugi strani razumem, da pri sodelovanju gre za osnovni koncept ohranjanja neodvisnosti, samostojnosti. Ne, gre za iskanje sinergije, ne pa da z združevanjem oviraš samega sebe pri načinu delovanja. Jaz sem izredno vesel, da smo v tem letu, kljub tem razmeram, seveda spet preko spleta, uspeli organizirati najbrž prvič, vsaj kolikor sem jaz seznanjen, sestanek med predstavniki KOSTRIS-a, ki ste ga prej omenili, ne, in pa predstavniki rektorske konference. In eden zelo konkretnih sklepov tega sestanka je bil, da se mora KOSTRIS in rektorska konferenca, da se morata ti dve organizaciji redno srečevati. In zdaj, če pogledate članstvo v KOSTRIS-u pa v rektorski konferenci, boste dobili University of Slovenia. To je to. Ja, najlepša vam hvala, gospod rektor. Hvala vam. Super, vas lahko nekaj vprašam? Ja. Kje ste vi nabrali toliko tega družboslovnega znanja, glede na to, da ste tehnik? Mislim, to je nenavadno, ne? Ne vem, saj nimam jaz družboslovnega znanja, sem pač poslušam. Odgovori so resnično taki, ki jih še od družboslovcev ne dobimo. No, ampak kaj je zame osnovna poanta tega, ne vem, širokega pristopa? To, da se znamo poslušati. Jaz poslušam ljudi, vprašam, daj mi ti povej, kaj je to, kaj je tam levo, desno in tako dalje. Na ta način, vsakič, ko se pojavi problem, je osnovni koncept to, ne, da vprašaš, a mi lahko razložiš, v čem je problem. In ko ljudi poslušaš, poskušaš se postaviti v njihov položaj, potem začneš dojemati način razmišljanja ene pa druge. Ja, ampak mislim, a veste, imate tak razmislek, ne, ki je izjemno eksakten, hkrati je pa Ja, najbrž je kombinacija tehničnega načina reševanja problemov pa tega načina komunikacije, poslušanja, ne. Recimo, jaz vedno pravim tukaj na univerzi, vsak dan so težave, skozi je treba nekaj reševati, ne. In jaz vedno rečem, moja rešitev problema je toliko dobra, kolikor dobre informacije imam. Če mi točno povejo, o čem je problem, sem prepričan, da bomo našli dobro rešitev. Če pa to površno narediš, ne, pa ti, kaj on teži, pa kaj je tam gor, dol, levo, desno, pa ne gre v pravo smer. Jaz poskušam, oziroma osnovni koncept je, glejte, če vidim nekoga, ki si mislim, kaj je narobe s tem človekom, ne, se vprašam, če mi lahko razloži, v čem je problem. In dostikrat se zgodi, da dojamem, kaj ga muči, in če jaz razumem, kaj njega muči, je veliko lažje poiskati rešitev, kot pa da mu ponujaš tableto za glavobol, ne, on si je pa nogo, ne vem,